bi rad imel na brit avto, pa tega hkrati noče, naj si kupi takšen Golf GTI. Se je že to zmešalo, da govori takšne neumnosti, ste zdaj najbrž pomislili. Ah, kje? No, vsaj ne še. Je pa GTI od nekdaj sinonim za najbolj vsestransko športno kombi limuzino, ki po eni strani lahko dviga utrip z odločnim pospeševanjem, z vrhunsko lego v ovinkih, po drugi strani pa bo tudi babice lahko svoje vnuke peljale na pico, brez da bi proteza padla iz ust. Enako umirjen je samo še Leon Cupra in tam za 39 euro dobite celo več koničkov, če vas potem ne moti, da zadaj ne piše GTI. Tale 300 ga ima skoraj isto ceno. Golf GTI skratka izgleda prav dobro in te karirasti sedeži so fajn, ampak jaz se vseeno pogrešam malce več drame. In vem, da je mnogim všeč ravno to, da je vsakodnevno poraben, da ni naporen, pa da dobro gre. Od navadnega Golfa tudi ni dosti trši. V tem pogledu mu res ni para. No, ok, je, Leon Cupra. Po prenovi in s paketom Performance je postal še močnejši. 245 koničkov ima, kar pomeni, da do stotice pospeši v 6,1 sekunde. Ves čas pa tako zvezdno vleče in pri tem ne oddaja nobenega posebnega zvoka, da se mi pospeški sploh ne zdijo surovi. Po občutku bi rekel, da ima kakšnih 200-210 koničkov, če pač ne bi vedel. Oziroma, če ne bi pogledal na merilnik hitrosti, ki pleza tako hitro kot Alex Honnold. In z menjalnikom DSG včasih tako lepo poprdeval, tudi tega ne počne več. Večina hot hatchov je bolj nabrita in bolj trda, zato pa tudi bolj naporna in vsakodnevno manj uporabna. GTI je tukaj kralj in očitno bo tako tudi ostalo.